Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Pozabite Švico, pri nas je boljše. Marta Kos, naša veleposlanica v Švici, ki je lani odstopila, v intervjuju za časnik Večer pravi: "Čeprav se v Sloveniji zasluži bistveno manj, si ljudje lahko privoščijo več kot v Švici." Evo, ves čas sanjamo to Švico, ampak če bi jo dosegli, bi si lahko privoščili bistveno manj. Uf, kako nam morajo ti Švicarji zavidati, mar ne? Sedaj pa se lotimo 51. oddaje jubilejne 5. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali, kam greš Slovenija, 60 let politologije v Sloveniji. Fakulteta za družbene vede Univerze v Ljubljani praznuje 60 let, kar pomeni tudi 60 let politologije v Sloveniji. Kam gre politologija in z njo Slovenija, nam bo povedal naš stalni komentator, politolog dr. Igor Lukšič. Dobrodošel. Dobro večer. Igor, zdaj, ta veliko praznovanje, ne, ali pa ta velika maša v zvezi z to, s tem visokim jubilejem politologije je bila sicer zaradi epidemioloških razmer prestavljena na marec, ampak vseeno, ne, zelo veliko se v javnosti pojavlja dezinformacij okrog tega, kako je nastala sploh zdajšnja fakulteta za družbene vede, takrat se je malo drugače imenovala ob nastanku. Zdaj, glede na to, da je fakulteta toliko stara, kakor si ti, ne, si po moje najbolj poklican, da nam zdaj poveš, kaj je res. Skratka, kako je fakulteta nastala in kako se je potem razvijala skozi čas. Izvoli. Fakulteta je bila ustanovljena januarja z zakonom. Uh-huh. Se pravi, ni bila ustanovljena kot partijska šola, to, kar je imidž dolgo časa bil. Partija je ustanovila svoje šole potem leta 1974, pa potem v Kumrovcu tudi tisto jugoslovansko šolo in to je seveda bilo ločeno od visoke šole za politične vede. Ta šola je bila ustanovljena zato, ker je politologija v svetu v po drugi svetovni vojni doživela eno veliko prosperiteto. Vse politične elite v svetu so ugotovile, da rabijo šolane ljudi za to, da se vodi država. Uh-huh. Predtem je politologija nastajala v velikih imperialnih državah. Najprej so začeli politologijo predavati, tam so bili neki kursi na Dunaju, že tam 1389, se pravi 1400 skor, pa potem ene dve let kasneje v Pragi. Se pravi, takrat, ko se je začel vzpostavljati nek model vladanja, za katerega so mislili, da rabijo neko znanje. In potem se je to širilo ali sporadično pojavljalo, ampak zmeraj je bilo to vezano na neko posebno politično situacijo. Recimo v Franciji so začeli s politologijo 1871. Zakaj? Zaradi tega, ker je takrat padel kralj Ludvik III. Uvedli so republiko, pojavila se je še tam Pariška komuna. Torej, ena politična situacija, kjer je spet politična elita ugotovila, da je treba šolati ljudi za upravljanje in vodenje države. Podobno so Američani nekaj let kasneje, 1890, ugotovili, da rabijo študij politologije, ker je iz Evrope prihajalo ogromno migrantov, bila je visoka stopnja industrializacije in urbanizacije. Uh-huh. Ti migranti so jih ocenjevali kot zelo negativen faktor pri demokratizaciji države, ker so prihajali iz monarhij. Uh-huh. In zato, da bi šolali ljudi, se pravi, v neki demokratični politični kulturi, uh-huh, in zato, da bi usposabljali še elito, ki bi vodila državo in vzpostavljala državo iz Združenih držav Amerike, so se odločili za ta študij. No in tako naprej, skratka, pri nas takrat v Jugoslaviji so ustanovili tri fakultete, skoraj istočasno, v Zagrebu, v Beogradu in v Sloveniji, uh-huh, z ambicijo, da se ljudi, ki so do nedavnega zasedali položaje, predvsem po zaslugah v NOB-ju,
da se je zdaj z novo generacijo pa vendarle usposobi za vodenje te države. Ja, ja. Ampak recimo, zakaj si se ti odločil za študij politologije? Kaj je tebe pritegnilo? Si to videl kot neko nujo, če hočeš pač delati, biti družbeno aktiven, se ukvarjati tudi s politiko, ali si imel kakšne druge motive za to? Veš, kako počas sem drsel v to področje politologije. Najprej sem imel idejo, da bi bil znanstvenik in sem delal padala še kot mečken mulc in skakal iz, tam iz 5 metrov, bi si jih malo noge polomil, ker sem slabo padalo naredil. Aha, okay. In razne druge variante, neke konstrukcije, tehnika mi je zelo zanimala. Potem sem prešaltil na biologijo, sem imel zelo enega dobrega učitelja v osnovni šoli, ki mi je dal za domov, da sem lahko rezal lazno razne živalce, takrat je bilo to še možno za krepitev tega znanja in kirurških spretnosti. Potem sem prišel do tega, da mogoče bi študiral medicino, no, potem so me v srednji šoli ubil v tej ideji, ker to vrstno naravoslovje ni bilo zaželeno. No in potem sem pa začel študirati tudi zgodovino medicine in sem tam nabasal na enega medicinca, ki je ugotovil, da pravzaprav se v politiki bistveno več da narediti za dobrobit ljudi in kako medicina je pravzaprav bistveno bolj bosa pri delanju dobrega za ljudi. In tako sem potem zdrsnil na področje politologije. Potem sem pa še enkrat videl v delu, je Bibič poročal in intervju je bil z njim, ko je bil član izvršnega odbora IPSE, se pravi Mednarodna asociacija, Svetovna asociacija politologov. In tisto me je pa končno premaknilo. Tako da sem potem si nabavil vse možne revije, to spremljal 2 leti in končal na FDV-ju. Ko si ravno omenil profesorja Bibiča, zdaj ste ponatisnili tudi njegovo delo, ne? Ti si napisal predgovor. Kaj je recimo aktualnega v tej knjigi še danes, po toliko leti? To je knjiga, ki me naslov nekaj je politična znanost. Uh-huh. Bibič je to knjigo napisal potem, ko je 7 let, se pravi od leta 61, 8 let, nekako zbiral argumente, zakaj je politična znanost posebna znanost, da to ni sociologija, da to ni pravo, da to ni ena od znanosti, ki se ukvarja s politiko, ampak je politika tak poseben in zahteven fenomen, da potrebuje eno posebno znanstveno disciplino, ki se posveča in premišlja to področje kot samostojna veda. Do takrat je namreč veljalo, da so politične znanosti, torej v množini, zgodovina, ekonomija, pravo, filozofija, sociologija, psihologija, pa posozdravljam daljše statistiko kot orodje za to, da se proučuje in tako naprej. On je pa utemeljeval, da je to pač posebna znanost in počas tudi uspel. Seveda ob navezavi na ameriško politiko in ameriško predvsem politično znanost, tam je že bila utrjena. Leta 62 je bilo v Ameriki okrog 460 študijov različnih politologije na različnih univerzah. Mm-hmm. Se pravi, to je bila čist legitimna priznana znanost. No, Bibič v tej knjigi utemeljuje, zakaj je to posebna znanost, predstavlja zgodovino in razvoj politične znanosti in tudi utemeljuje, kaj so njene naloge, v čem lahko izboljšuje raven političnosti v državi in utemeljuje tudi to, zakaj v samoupravnem sistemu, ki se je odpovedal politiki, ne, mi vemo, da glavna ideologija ali pa ena od glavnih ideologemov prejšnjega režima je bil ukinjanje politike. Uh-huh. Se pravi, uvajanje politologije, ki naj bi študirala politiko, je bilo v nasprotju s enim temeljno postavko režima. No in on je moral to tudi utemeljiti, zakaj je politologija pomemben študij tudi v samoupravnem socializmu.
In to je utemeljeval tudi tako, da je pokazal, recimo, da politologije v vzhodnih režimih ni, da je politologija njena ena glavnih usmeritev humanizem, se pravi vzpostavljanje razmeri in vodenje take politike, ki vključuje ljudi v razpravo o javnih zadevah in ki je usmerjena v osvobajanje, se pravi vključenje pojem svobode. In to gotovo je aktualno tudi danes. Aktualni so tudi poudarki na tem, da je eno glavno poslanstvo, eno od glavnih poslanstv politologije demokratizacija, poglabljanje demokracije, da je treba upoštevati vrednote in to vrednote, ki so obče človeške vrednote. Tako da je to gotovo danes tudi ta pravo branje za ta trenutek. Zdaj, v kratkem bo šla na oglas, ampak tole me še vsem zanima. Je pa tudi manj znano, ne, v slovenski javnosti, da vendarle kljub vsemu ste bili tudi na fakulteti za družbene vede oziroma takrat še, mislim, da FSPN, zelo na nek način tudi kritični do tedanjega sistema, ne, političnega sistema, družbene ureditve in tako naprej. Ne. Tudi ti osebno, recimo pa tvoji kolegi, ki ste izdajali glasilo Tribuna, ste zaradi tega imeli kar probleme. Fakulteta že v začetku, ko je bila ustanovljena, je bila ustanovljena s podporo reformne frakcije v Zvezi komunistov oziroma političnem vodstvu. Zato so tudi zbrali mlade fante in nekaj deklet, ki so komaj diplomirali, šli potem na neke študije v Beograd, pa tle tako ne dve leti, so študirali na nekih inštitutih, potem so pa vsi po vrst šli študirati v Združene države Amerike. Recimo, Bibič je bil pol leta v Združenih državah Amerike in so šli gledati, kaj v centru politologije obstaja. Sociologi so šli gledati isto za sociologijo. Vrek, ki je utemeljeval komunikologijo, potem od 64 leta naprej je podobne komunikacije imel tudi svetom. Igor, prav... predlagam, da si zdaj vzamemo krajši premor, da se ljudem to usede, namreč ne, da je na partijski šoli so se šli v Ameriko učiti, kako se rečem streže. Tako da ne namo vid, gledavke, gledavci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kam gre Slovenija ob 60-letnici politologije pri nas. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami je še vedno dr. Igor Lukšič, pogovarjava pa se o tem, kam gre Slovenija oziroma v 60-letnici politologije pri nas. Igor, predno smo šli na oglase, so ostala pri pač reviji Tribuna, ne, in zapletih, ki ste jih vi imeli takrat z tedanjo oblastjo. Zakaj je pravzaprav šlo? Tribuna je bila pred mladino najbolj radikalen kritik režima in ne glede na to, kdo je vodil, je produciral neke konflikte oziroma so vladajoči imeli neke pripombe, so cenzurirali, prepovedovali številke in tako naprej. Uredništvo pred nami, v katerem sta bila glavna Aleš Debeljak in Marcel Štefančič, je objavilo pismo predsedstvu SFRJ, zelo nedolžno, ampak ker je to bil nek ena nova forma komuniciranja z najvišjim vodstvom države, so nekako ugotovili, da to ni dober trend in so to uredništvo blokirali, da ni moglo več izdajati številke. Po pol leta je prišla neka nova ekipa, v kateri sem bil tudi jaz. In prvo številko, ki smo jo mi izdali, je bila osmrtnica Jugoslavije. Prav, vi ste že takrat, kjerega leta je bilo to, Igor? To je bilo leta 84. 84. leta ste vi že pisali osmrtnico Jugoslavije. Osmrtnico, to je bila naslovnica, prav v formi osmrtnice, ne s črnim robom in gor sporočamo žalostno vest, da je preminula in potem
tako naprej in zadej je bila pa zahvala. Ne, vsem, ki ste imeli radi, jo priporočamo Oblak spomin in tako naprej. Tekst, ki je bil objavljen tam noter, je bil tekst, je bil citat podpredsednika vlade Zemljariča, ki je govoril o tem, kako je stand-by aranžma s Svetovno banko zelo dober in za Jugoslavijo super rešitev. Mi smo ocenili, da je to seveda konec Jugoslavije, Jugoslavija padla na kolena, da je konec pač gotovo. Kar se je potem tudi v bistvu zgodilo. Ne? Ja, ker je se je zgodilo in dejansko ne, je to bil ta triumf neoliberalizma, ki je takrat zalaufal. No, zakaj je ta tribuna sploh bila lahko objavljena? Zaradi tega, ker mi smo bili takrat v uredništvu sami člani Zveze komunistov, Titovi štipendisti, se pravi res izbrana režimska linija, kot bi rekli in kot so nekateri celo presojali. In so mislili, da mi ne moramo narediti tako imenovane napake. No, mi smo naredili največjo možno napako, se pravi, razglasili smo to, ta glavno politiko za napačno. To je bila pravzaprav edina odprta javna kritika tega sporazuma. In ker je bilo temu tako, je od Milke Planinc navzdol prišla zahteva, da se z nami obračuna, ne, in potem smo dobili sodni proces, številni časopisi po Jugoslaviji so pisali, kako mi razbijemo Jugoslavijo, kako skratka si zasodimo, zaslužimo metek v glavo, vešala in ne vem kaj. No, ampak končalo se na sodišču tako, da je bil obsojen odgovorni urednik, kolega Istok Vilič Hasan, ki je iz Bosne sicer, študiral je tle pedagogiko in je največji napadi, namreč zakaj to govorim, ker so bili največji napadi ravno iz njegove Cazinske krajine, aha, kjer so bili ti pozderci, ne, familija, ki je obladovala Bosno in potem je on enkrat se podpisal Hasan Istok Vilič z mekim Č in povedal tudi, od kje je. Tako da je bil kao, oni so ubijali svojega človeka. Tle, ampak okej. Okay. Skratka, tisti, ki mislijo, ne, da se v bivšem režimu ni dalo kritizirati režima in da je to potekalo partijsko enoznačno in tako naprej, se zelo motijo. Jaz sem bil na sodišču tudi še zaradi tega, ker sem kritiziral reformo usmerjenega izobraževanja, zaradi izjav, ker sem noter pisal, da oblast obravnava učitelje kot pse, in potem sem šel najprej na preiskovalno sodišče, seveda tam, ker si se tribuna je imela nek status. Mi, recimo, če si ti poklical predsednika predsedstva Zveze komunistov Jugoslavije, si ga dobil čez 5 minut na telefon. In ravno tako tle slovensko vodstvo. Tako da, skratka, in potem, ko so te klicali na sodišče, jaz sem prišel tja kot ta velik šef. Ne. No, potem je odvetnik, ki je bil prostovoljno z mano in se je prijavil sam. Jaz sem rekel, ne rabim nobenega odvetnika. Je razložil, zakaj gre. Razložil, zakaj gre. Tako da sem se že takrat učil, kako se na procesih obnašaš, kar me je pa v demokraciji doletelo bistveno večkrat. Se vidim, ja, da ti si bil v bistvu disident, ne, pa nimaš tega statusa, pa zdaj pa, ne, izkušnji ti pa pridejo prav tudi zdaj, ko pa je demokracija, ampak očitno še zmerom hodiš na sodišče, če nekaj tazga rečeš, kar komu ni všeč. Veš, kaj mi je še zanimivo, Igor, ne, ena fama je tudi okrog tega FDV-ja, pa tudi v končni fazi okolj politologije, da to samo pač levo orientirani študirajo, levo orientirani predavajo na tej fakulteti, to dejansko ne drži, ne? Ne, zelo daleč od tega, vi veste, da je recimo Janez Janša, ki je predsednik vlade in ga zdaj mnogi razglašajo za avtoritarca, fašista, ne vem kaj še vse, je končal to študijo obramboslovja, da je tudi zdaj najmlajši poslanc do nedavnega, zdaj pa je bil državni sekretar za obrambo, Žan Mahnič, tudi, potem kolega Milan Zver je bil celo nov raziskovalc na fakulteti, moj dober kolega, in je pristal potem v politike in v SDS-u zaradi tega, ker mu fakulteta takrat ni uspela nekako obljubiti, ne, da bo dobil potem službe, da bo dobil službo. Medtem, ko mu je Janša lahko uredil to na ministrstvo za obrambo, takrat za njega, za ženo in še stanovanje mu je uredil. Se pravi, eksistenčno vprašanje ga je pravzaprav pripeljalo iz akademske dejavnosti potem v politiko in to v
kao na desnico. In seveda vrsto kolegov, jaz sem imel, jaz nikoli nisem veljal za kakšnega desničarja, razen zdaj v levih krogih. Ja, odkar si na faktorju stalni komentator. Ja, ampak, to si uspel pokoliti. Ne glede na to, so dobri študenti, recimo eden je bil celo predsednik podmladka krščanskih demokratov in je pri meni delal diplomsko nalogo, on se mi je zbral, o krščanski demokraciji. Ravno takrat je diplomiral, ko je krščanska demokracija se združila z SLS-om v to veliko stranko. In še kar vrsto nekih kolegov, mlajših, ki so me zbirali, tudi zdaj me konzultirajo kolegi, ki so z desne in tudi aktivisti ali pa tudi kakšni poslanci. Tako da jim je jasno vsem, ne, ki študirajo politologijo ali pa tudi FDV, da v znanosti in na fakulteti stvari ne tečejo na način političnega boja v javnem prostoru. Je to čist ena druga zgodba. Lahko, da kdaj koga zanese pri predavanjih ali kjerkoli, da začne razlagati svoje politična prepričanja, tako kot ga zanese kjerkoli, se mi zdi še bolj pogosto, jaz sem malo hodil po univerzi, tudi je bistveno bolj pogosto to pri kakšnih drugih študijih, recimo tehničnih ali kjerkoli, tam ljudje raje razlagajo svoja prepričanja, ker se jim to zdi neproblematično. V naši fakulteti je zavest o tem, kakšna je ločnica med političnim in znanstvenim, recimo politološkim v mojem primeru, dosti jasna. Ne? Tako da tu po moje kakšnih zavestnih zlorab, to, kar si ljudje mislijo, ni. Mm-hmm. Zakaj po tvoje potem ima tako fakulteta, pa tudi recimo pač veda, ne, politologija, tak relativno slab imidž v slovenski javnosti v smislu, da vsazga drugega prej vprašajo naj komentira politiko, ko pa recimo politologa. Ne? Politologe kot politične komentatorje lahko preštejemo ne na prste ene roke, ampak na dva prsta ene roke mogoče, medtem ko vsi ostali, ne? Od filozofov do ekonomistov, pravnikov, kogarkoli drugega že hočeš, pa veselo komentirajo politiko. Zakaj tako potvaj? Je več dejavnikov. Ne? Ena stvar je, da ko greš ti v javnost razlagati neka svoja stališča, ta javnost zmeraj vseka nazaj. Vseka nazaj na vseh ravneh. Ne? Lahko ti nekdo, ne, če pogledamo tle samo, kaj na Twitterju pišejo, kaj da smo tisti, ki karkoli govorimo, javno, o čemerkoli. In zdaj seveda je bolj varno biti v tem slonokoščenem stolpu čiste znanosti in ne iti v javnost. To seveda velja ne samo za politologijo, velja tudi za vse druge znanosti in znanstvenike. Ko ti znanstvenika spustiš ali pa enega strokovnjaka v javnost, za začne nekaj razlagati, se izkaže, da je njegov mentalni svet tako zelo neprilagojen za to, kar javnost sploh lahko dojame, da izpade to absolutno nerazumljivo in potem so te reakcije tudi čudne. Tako da so ljudje potem tudi, če grejo v to, zelo nezadovoljni oziroma tega se je treba naučiti. In tega te nobeden nauči, to moraš pač imeti neko ta recimo, poriv, da greš javno nekaj razlagati in seveda tudi moraš imeti to trdo kožo, da si pripravljen sprejemati udarce, ki sledijo. Za politologijo pa to velja še bolj, ne, da, ker je politika zelo konfliktna zgodba, da je zelo težko ali pa ljudje sploh težko komentirajo zadevo, ne da bi razlagali svoje stališča. Ti, če greš komentirati kot politolog, ne, je treba stvar gledati stališča razumevanja, ne, kako omogočiti drugim ali pa jim dati neko orodje, da bojo tudi drugi razumeli, zakaj se stvari dogajajo tako kot se. In jaz poskušam v to smer, kadar komentiram kot politolog. Če me najamejo kdorkoli za to, da jim razlagam, zakaj imajo oni prav, to tudi znam. Ampak potem se to dela v formi neke kampanje ali strankarske prireditve ali karkoli,
to ni noben problem. Se pravi, če me najame katerakoli stranka, da jim povem, kaj je njihov program in s čim lahko zmagajo, to znam narediti, za katerokoli stranko. Za enkrat sem to delal samo za eno. Ja. Ampak še, ni problem. In jaz... Za tisto pro bono. Ne? Za tisto pro bono. No, ampak to, kar učim študente, ne, ja, je tudi nekaj vaj na, na to temo, da, da znajo ločiti ali pa saj, da dobijo idejo, kaj pomeni lasten izbor in lastno prepričanje, v kaj ti verjameš, da je prav in zakaj se ti prizadevaš, kaj pa je razumevanje situacije, se pravi razumevanje tudi pozicij drugih, ki nastopajo v političnem prostoru. In to mora politolog vedeti, to mora vsak družboslovec vedeti, ne da zna samo moralno presojati, kako so vsi delavci na osi zla, ki niso na njegovem stališču. Se mislim, da fakulteta tudi na ta način uči. Jaz se spomnim iz svojega študija, zmerom smo morali zagovarjati stališče, ki niso bila naša. Ne? Najprej so te vprašali, recimo, si za splavo, proti splavo, potem si moral pozagovarjati stališče, ki ni bilo tvoje, ravno zaradi tega, da ugotoviš. Ne? Da pač so možne različne pozicije in tudi neki argumenti so odzadje, ne samo, da zamahne z roko, tako kot ti praviš, pa rečeš, to je pa brez veze, to je pa fašizem ali pa komunizem, vse ni važno, zato ker ni čisto točno tisto, kar bi bilo recimo men ali pa komorkoli všeč. Ne? Ja, pa predvsem moraš ljudi, zlasti te intelektualce, ki bojo na nekih vodilnih položajih ali pa glavni razlagavci tega, kaj se v državi in družbi dogaja, naučiti, da je vsaka pozicija legitimna. Zdaj, tudi tista, ki je ilegalna, je lahko legitimna, ampak o tem, kaj je, kako se boriti proti tem, kar misliš, da ni prav, ali pa kar je pripoznano v svetu za zelo napačno. To je nekaj, kar je prvič treba sprejemati, razumeti in potem se naučiti, kako se proti temu bori na en demokratičen način, tako da šolaš tudi celotno večino v tem, da je nekaj narobe. Ker kaj ti pomaga, ne, če ima peščica ljudi prav, če je večina na drugi strani? Zdaj, ti nikoli nisi bil karierni politik, si pa bil zelo aktiven v politiki, v bistvu si ves svojo karijero si zaposlen na fakulteti za družbene vede. Edino v času, ko si bil minister za izobraževanje, znanost in šport, pa, ja, tako je bilo, ne? Ja, 3 leta. Ne, MŠŠ, ministrstvo za šolstvo in šport, ali kako se sem že pozabil. No, skratka, takrat si bil večinsko zaposlen kot minister, ampak si vseeno tudi še predaval. Ko bi ti zdaj opisal to svojo, recimo, zgodbo, ne? Eni ti učitajo, pravijo, ja, profesor pa politik. Zdaj, na svojem primeru, če nam razložiš, kako ti recimo to vidiš, koliko je to združljivo, koliko ni združljivo, kaj je kaj za te pomenilo, tako za tvojo profesuro recimo, ta tvoja aktivna politična vloga in po drugi strani za tvoje udestovanje v politiki, kaj je pomenila tvoja profesora? Ja, moram reči tako, ne, zdaj, če bi, tisto vprašanje, ne, da reformuliram, ali bi ponovili vse isto, tako kot ste, ja, ja isto bi naredil, tako kot sem in s tem sem zelo zadovoljen in pomirjen. Okay. Z vsemi konsekvencami, ki so iz tega sledile. Ne, konsekvence so pa seveda za nekoga hude, zame so pač lekcije, ki sem jih vzel in jih brez težav tudi nosim. Pomembno je, da kot vidim, ker mi nimamo dovolj dobrega empiričnega raziskovanja politologije, pardon, politike. Ne? Politologija enostavno ne dobi dovolj sredstev in zato ni mogla oblikovati ekip, ki bi se empirično ukvarjala s tem, kako politika funkcionira v tej državi in kako funkcionira v svetu. Ker tega ni, je pravzaprav individualna izkušnja, da ti prideš v vodstvo stranke, da ti prideš v vodstvo države, kar sem jaz vse izkusil, dobiš vpogled v to, kako dejansko politika funkcionira. In lahko potem tudi študentom poveš, kako stvari funkcionirajo. Če pa še razumeš koncepte, se pravi, da si teoretsko dost dobro podkovan, in to je pa kriterij predvsem Heglovstvo, ne mimo grede, kriterij za globino teorije je Hegel.
tisti, ki se ukvarja s Hegelom, je pravzaprav začetek zgodbe. Zdaj, do katere ravni, kdo kaj razume, o tem se lahko seveda prerekamo in pogledamo, katere so boljše, bolj globoke interpretacije, ampak v vsakem primeru, recimo mimo grede, Slavoj Žižek je naredil svojo kariero kot en vodilnih svetovnih filozofov, ravno skozi Hegelovstvo. Seveda še je psihoanaliza in vsa širina, ki jo vlada, ampak skozi Hegelovstvo. In tudi Lacanovska šola, ta slovenska oziroma psihoanalitska z Dolarjem in Zupančičevo, je Hegelovska šola. Kdorkoli je kaj globozga naredil v politologiji, je naredil skozi Hegla. Ravno Bibič, ne, in to ima recimo politologija sreča v primerjavi s sociologijo, Bibič je politologijo utemeljeval na Heglu in Marksu, se pravi na civilni družbi, njuni koncepciji civilne družbe, ki je ključna tudi za razumevanje današnjega sveta. Torej, praktično poznavanje stvari, ne, ker nimamo empiričnih raziskav, in konceptualno razumevanje. In to je kombinacija, ki jo predajamo študentom tle na fakulteti in to je nekaj, kar lahko tismo, ki pač tudi še študira kaj drugega, se pravi ne samo to obvezno literaturo, blazno odpira glavo, da se lahko prvič orientira kot človek v tej državi in da se usposobi za razumevanje tega, kar se dogaja v politiki in potem tudi za svetovanje ali raziskovanje ali celo za kakšno vodstveno pozicijo. Kako bi ti kot nesporno vodilni slovenski politolog rekel oceno, kam gre Slovenija? Ne? 30 let osamosvojitve, 30 let je že odkar imamo samostojno državo, veliko stvari se je vmes zgodilo, to je lahko kratka doba, lahko je dolga doba, ampak kam bi ti rekel, da pač politološko gledano ta hip gre Slovenija? Verjetno pač tja, kamor gre svet, ampak vseeno. Ja, to seveda je pravo izhodišče, ne, da tja, kamor gre svet. Tisto, kar se mi nismo naučili v tej državi, je, da je treba iskati zaveznike. To spada k eni dobri politični zavesti. Recimo, če pogledamo leto 1848, ko so se Slovenci postavili za Habsburško monarhijo proti centralizirani Nemčiji. Ne, zato jih je tudi Marx kritiziral, da so Slovani nezgodovinski narodi in tako naprej. Hrvati so celo z neko vojsko prišli Bana Jelačiča pomagati, mi vojske nismo imeli, smo pomagali samo z nekimi političnimi in moralnimi opredelitvami. Zakaj? Zaradi tega, ker so vodilni v takrat nastajajočem slovenskem narodu ocenili, da je močna Nemčija poguba za Slovence in seveda tudi za Slovane. In da je za nas glavna opora ta slovanska zgodba, ki je bila najbolj solidno konsolidirana znotraj Avstrije, znotraj Habsburške monarhije. Se pravi, oni so čist stališča dobre politične ocene se postavili na neko stran. Potem so ocenili leta 18, potem, ko je Avstro-Ogrska zgubila v vojni, da je za Slovenijo najboljša varianta, ne ob tisto enomesečnem poskusu, navezava na srbsko kraljevino oziroma na jugoslovanske narode. In znotraj tega je Slovenija naredila velik korak naprej. Najprej naredila je, recimo te slovenske dežele so naredile velik korak naprej od leta 48, čeprav ne, je potem po letu 18 in Jugoslavija govorila, kako je bila Avstro-Ogrska ječa narodov. Mi smo v tistem času od leta 48 ob vseh konfliktih, ki so obstajali, kar lepo se razvijali in nazadnje razvili to kapaciteto, da smo bili nek faktor, kjer se lahko odločil o tem, kam leta 18. In znotraj Jugoslavije, kraljevine, smo se spet kar dobro razvijali. Čeprav je ne, sistem leta 45 razgašal, kako je ta Jugoslavija bila za nič in za Slovence spet ječa narod in tako naprej, smo se dobro razvijali. In potem smo se odločili iti v zavezništvo s temi jugoslovanskimi narodi na osnovi nekaj federalnega principa in tako naprej. In smo se spet v tej državi zelo dobro razvijali. Zakaj? Zato, ker smo na vseh teh prelomnih obdobjih imeli politično elito, ki je bilo jasno, da je zavezništvo ključno za
prosperiteto slovenskega naroda. Zavezništvo pa s tistimi dejavniki, ki so takrat bili za nas najboljši. Uh-huh. Zdaj, mi smo imeli to oceno za naš položaj že znotraj Jugoslavije, ko smo se edini Slovenci zauzemali pa del Hrvaške, zato da gremo v Evropsko unijo, uh-huh. ker smo tam videli neko prosperiteto. To smo potem speljali leta 2004, ampak od takrat naprej je pa treba politično zavezništvo graditi. In mi tega v glavnem zavestno napolno nismo gradili. Mi se utapljamo v medsebojnih konfliktih, za nas se zdi bolj pomembno, kaj je kdo rekel in kaj je kdo tvitno, kot to, kako se Slovenija postavlja strateško na evropskem in svetovnem zemljevidu. In ker tega ne zmoremo in ker nimamo neke vizije, kaj s tem našim pozicioniranjem narediti, se utapljamo v teh velikih konfliktih. In dokler bo tako, in tako bo tudi do teh volitev in tudi po teh volitvah, tok časa se bomo mi mučili tle sami sabo in ni upa zmage kakšnih velikih premikov. Ne? In to pa je gotovo je velika naloga, ne zdaj, če greva nazaj, velika naloga za tudi fakulteto za družbene vede, ampak kaj se je zgodilo s celotno znanostjo? Celotna znanost se je zelo postavila na trg, ne? In če imaš dobrega plačnika in tisti del univerze, ki ima dobrega plačnika, recimo strojna fakulteta, elektrofakulteta, zdaj v zadnje čase tudi medicina, ne? Uh-huh. Pa farmacija, potem ti segmenti prosperirajo. Tisti segmenti študijov, humanistika, družboslovje, ki bi zahtevali pa državo kot plačnika, se pravi javna sredstva, zato da se dviguje kvaliteta življenja vseh ljudi, ti študiji pa v celem svetu, ne samo v Sloveniji, ne, padajo. In to je zdaj seveda problem neke prosvetljene elite. Ne. Ali bo namenila več sredstev za raziskovalno dejavnost in potem za prenos tega znanja v ta narod. In, namreč mi moramo zdaj usposobiti tele naše študente ne samo zato, da bojo del nacionalne elite. To je bila recimo FDV v začetku postavljena zato, da dela vodstvo za upravljanje Slovenije ali pa en del tudi Jugoslavije. Zdaj pa jih je treba usposabljati za vodenje Slovenije v procesih globalizacije in za vodenje znotraj Evropske unije. Mi smo zdaj, recimo, ko smo predsedovali Evropski uniji, smo to nalogo upravili predvsem na tehnični ravni. Zakaj? Zaradi tega, ker nismo se pripravljali prej ene 3, 4, 5 let, da bi nekaj svojih interesov uveljavili. Ne? Pri prvem predsedovanju smo, recimo, eno od zgodb je bila Emuni, ne? Tista univerza. Do danes z tiste univerze ni nič. To je sredozemska univerza, ki je dobivala sredstva z Evropske unije. Mi iz tega nismo naredili nič. Lahko bi bil to en dober intelektualni center. Ne? Potem imamo tle eno neuvrščeno zgodbo še iz neuvrščenega sveta, ne, z Indijo, Brazilijo in tako naprej. In ne znamo z tega narediti nič. In to je pravzaprav ta generalna ocena. Veš, kaj poznamo, Igor? Znamo pa končati današnjo vdajo, ne? Ampak sklenil bi jo pa takole, zdaj kakorkoli obračamo, najviše, kar imamo v državi, ne, predsednika države, predsednika vlade, nam je dala fakulteta za družbene vede, ne boste verjeli, oba sta politologa. Ne. Zdaj lahko smo kritični do tega, kar imamo, ampak to, kar imamo, imamo iz FDV-ja. Dr. Igor Lukšič, najlepša hvala za tvoje današnje komentarje. Gledalke, gledalci, to je bil v politologiji že 655. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali politično korektnost, volk, kulturo in mehki totalitarizem. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vse eno, kdo kaj reče.